Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v novi izdaji oddaje Športna ideja. Danes v našem studiu pozdravljamo Alana Kavčiča, branilca članske ekipe nogometnega društva Beltinci Klima Tratnik. Alan, ste sredi pestrega tedna, ko vas čakata z ekipo dve preizkušnji, najprej pokalna proti Radomljam, potem še ligaški derbi proti lendavski Nafti. Kakšna so pričakovanja moštva? Ja, seveda, obe tekmi bosta zelo težki, ampak gremo tekmo po tekmi in upamo, verjamemo v obe zmagi. Pred 2 letoma tudi z vami v ekipi ste se z Beltinčani prebili vse do polfinala pokalnega tekmovanja, tam vas je potem ustavila Gorica. Kakšni so letošnji cilji v pokalnem tekmovanju? Pa pravim, gremo tekmo po tekmo, letos imamo mogoče malo težji razpored, ampak vse se da. Koliko je morda letos težje, lažje, ko že veste, kdo vas čaka potem v naslednjem krogu, morda tudi iz tega vidika motivacije? Pa motivacija je po moje večja, ker takoj vidiš, katere klube imaš, če lahko prideš dlje, ampak načeloma je isto, no. V nogometnem žargonu pogosto slišimo, da je najpomembnejša vsaka naslednja tekma. Če si lahko dovolim to vprašati, je glede na vaš položaj na lestvici morda pomembnejša tista nedeljska tekma, derbi z Nafto? Bi se kar strinjal, čeprav sem že prej rekel, da gremo tekmo po tekmo, ampak glede lige mislim, da je to najpomembnejša tekma, ne samo glede lestvice, ampak tudi za neki prestiž v Prekmurju. Ob 13. uri se bo začel nedeljski obračun, verjetno si tudi nogometaši želite številčne in pa bučne podpore. Pa ja, saj mislim, da gledalci bodo prišli, napovedano je tudi lepo vreme, tako da mi pa obljubljamo novo zmago. Nafta se je letos vrnila v drugo slovensko nogometno ligo po sezoni v prvi ligi Telemach. Verjetno tudi popestrite tako za vas nogometaše kot tudi pristaše prekmurskega nogometa. Seveda se to je dobro za celo Prekmurje, vendarle derbi, tako da se že veselimo. Lendavčani so letos še neporaženi v prvenstvu na vrhu lestvice. Kako zaustaviti ta lendavski niz? Pa mislim, da bomo mi prvi, ki bomo to preprečili, da več ne bojo neporaženi, ampak mislim, verjamem v to in bomo videli, če bo nam uspelo. Kakšen bo recept do tega, kako jih ustaviti? Trdna obramba in konkretno z napadom. Letos imate eno od najtrdnejših obramb lige, samo ravno Nafta in pa Tabor sta prejela manj zadetkov. Ste z vrnitvijo v moštvo morda ravno vi, tisti ključ, ki je nekak recept do tega uspeha v obrambi? Pa ne, rekel bi, da je to delo vseh naših obrambnih igralcev oziroma cele ekipe, ter seveda tudi golmana in strokovnega štaba, dobre priprave in mislim, da nam kar uspeva. Nekako ta lokalni derbi vedno poglavje zase, vemo, odloča dnevna forma, lahko ne glede na položaj na lestvici, čeprav sta letos oba kluba visoko. Kako težko je morda v takih trenutkih umirjati čustva, pritisk? Pa seveda je razlika, ne glede zdaj samo na lestvico, ampak ker je pač to derbi in treba ostati miren ter zbran za pozitiven rezultat. V obrambi verjetno še toliko pomembneje. Ja. Derbi prinašajo poseben naboj, smo že rekli. Kako se vi sami osebno soočate s tem pritiskom, glede na to, da ste zdaj že odigrali nekaj teh dvobojev? Pa nič posebnega, iskreno mislim. Seveda je malo bolj naboj oziroma napetost, ampak nič posebnega. Je priprava morda kaj drugačna kot na ostale tekme? Tako pri ekipi kot pri vas morda osebno? Pa glede same motivacije oziroma priprave vsi vemo, da ni treba nič kaj posebej. Se mi zdi bolj pomembno, da vsi ostanemo mirni in fokusirani na tekmo ter da izvlečemo 3 točke. Po 12 krogih, kot smo že rekli, vam kaže zelo dobro 4. mesto, 8 točk zaostanka za vodilno Nafto. Zmago bi se, vemo, znova približali, nekako vključili aktivno v ta boj za vrh lestvice. Kakšni so cilji ekipe, pa tudi nogometašov, vemo, ponavadi imajo nogometaši še nekoliko višje osebne cilje v tej sezoni? Pa mi smo mlada, ambiciozna ekipa, kot sem že rekel, in
ciljamo na čim več, nimamo sicer nekega zastavljenega cilja, ampak čim višje mesto, ker to tudi mislim, da smo že dokazali in še bomo. Tako da, ja, mislim, da bomo v nedeljo že se približali na 5 točk zaostanka. Optimistično torej ta dvoboj. Mislim, sem skoraj siguren. Kot poveljnik zadnje vrste boste nekako pod dodatnim drobnogledom, kot smo že rekli. Kaj je po vašem mnenju najtežje pri igri branilca? So to fizični dvoboji, morda postavljanje, branje igre? Pa, kot je obrambni igralec, mislim, da še toliko bolj moraš ostati bran vsako sekundo tekme, sploh pri igralcih, ko imajo tako kvaliteto, naprimer, kot je pri Nafti. Tako da, ja, fokus. Koga bi morda izpostavili pri Nafti kot tisto najnevarnejše orožje? Vemo, imajo kar nekaj izkušenih nogometašev v svojih vrstah. Ja, pa dobro, vsi vemo, da je njihov trenutno najbolj izpostavljen igralec Amadej Maroša. Z njim sem tudi igral, tako da bomo videli, kdo bo odnesel boljše. Tudi Luka Pikler bo tokrat na nasprotni strani, z njim ste igrali tako v Beltincih kot spomladi tudi v Gorici. Bo morda ta dvoboj kaj posebnega? Ste se že morda kaj slišala pred derbijem? Smo se glih včeraj, ja. Tako da, pa malo bo posebej, no. Nasproti še nismo igrala, tako da bomo videli. Tudi njemu želim vso srečo. Ampak želite si pa verjetno, da zmaga ostane doma. To je logično, ni? Mogoče imate pred takšnimi derbiji kakšno posebno pripravo, vi osebno, mogoče kakšen ritual, ali je glede tega isto kot pred vsemi ostalimi? Isto, čisto se tekmejo isto. Lani vas ni bilo v žutem dresu, kot smo že omenili. Forma Beltincev je bila nekoliko slabša, skromnejša. Letos ste znova v borbi za tista najvišja mesta, ki je morda kliknilo, da se ta poleti prenovljena ekipa znova vrnila v boj za sam vrh. Pa jaz sicer ne vem, kako je bilo lani, ampak letos res cela ekipa držimo skupaj, vsi. Mislim, celi klub tudi, no, z strokovnim štabom in vsemi ljudje, ki delamo v klubu in trdo delamo in mislim, da se to pol vidi na terenu in na lestvici vse zadnje. Po enem letu igranja v Avstriji, potem spomladi v Novi Gorici, ste se poleti vrnili v Beltince. Kaj vas je morda prepričalo v povratek med žute? Pa lahko rečem, da sem se vrnil domov. Tu sem preživel največ let članske kariere, tako da tu se res počutim odlično in ja. Lani ste, če priznamo, nekoliko presenetili s selitvijo v 4. rang avstrijskega nogometa po, lahko rečemo iskreno, dobrih drugoligaških predstavah, ko je morda marsikdo pričakoval tudi skok višje v prvo ligo. Zakaj Avstrija, Fering? Pa ja, ko ste rekli, da tudi jaz sem pričakoval neki korak više. Tisti čas pred enim letom ni uspelo, nažalost. In pol nenavadna odločitev, ampak nima veze. Potem po zimi vrnitev v drugo ligo, v Gorico. Kako ste se znašli tam? Vemo, Gorica je spomladi obstala oziroma pred prvoligaškim pragom. Kako je bilo v Gorici, če primerjate morda z Beltinci? Kakšne so razlike, morda neke usporednice? Pa nekih razlik ni, tako da isto je bilo lani, kot mi je bilo predlani v Beltincih. 2-krat 3. mesto, tako da nezadovoljno. Zdaj verjetno cilj nekako nadgraditi, v 3. gre rado. Ja, mislim, da bo letos, bomo videli, kaj bo prenesla sezona, ampak mi upamo na sam vrh. Konkurenca je kar huda, tako Nafta, Brinje, Grosuplje, Triglav, Tabor. S kom vidite, da bo ustrajal, kdo bo ustrajal do konca sezone pri tem boju? Pa mislim, tako kot je zdaj lestvica, Nafta, Grosuplje, Triglav in mi. Seveda ne podcenjujem niti Sežane, ampak to je moje mnenje. Že po zimi ste se vrnili, kot smo že dejali, na drugoligaške odre. Koliko je morda imel zaslug Luka Pikler pri tisti selitvi v Novo Gorico? Pa ja, z Lukom smo bila v kontaktu kar skoraj vsak teden. Že prej, že v Beltinci smo si bila, lahko rečem, res dobrem odnosu, tako da je imel kar velik vpliv on, pa seveda so še bili drugi dejavniki.
kot smo že dejali, vrnitev v Beltince. Dokaj spremenjena ekipa, ampak vi ste pa verjetno letos dobili še nekoliko pomembnejšo vlogo z temi svojimi izkušnjami, glede na to, da ste že blizu 100. nastopa v drugi ligi, verjetno bo to nek osebni mejnik, neka motivacija. Ja, seveda, kot vidimo, imamo zelo mlado ekipo in ti mladi potrebujejo mogoče nas, ki smo že odigrali slabih 100 tekem, oziroma nekateri celo več, da jim vsaj malo pomagamo, da lažje sprejmejo to nivo druge lige. Tudi nekaj tujcev imate letos v moštvu, kako morda Akinremi in Ikena, kako se vključujete v to, vseeno neko novo okolje za njiju? Ja, zelo dobro sta se, mislim, Ikena je že bil prej, tako da Semi, Akinremi pa je se zelo dobro vključil v ekipo, tako da vzdušje je res odlično. Neka popestritev, verjetno tudi oba iz neke druge kulture, z nekim drugim nogometnim znanjem. Verjetno popestrita dogajanje na treningih in na igrišču. Ja, seveda, saj veste, druga kultura. Mi se zmes ne smejimo njima, oni nam, kaj je novega, tako da ja. Dolgo ste v Beltincih igrali pod taktirko trenerja Gajserja, letos pod vodstvom Simona Dvoršaka. Če ju primerjate, so morda kakšne razlike? Vemo, oba znata biti glasna ob igrišču. Pa ni razlik, saj vidite, da oba, tudi pri trenerju Gajserju smo imeli zelo dobre rezultate, tudi zdaj imamo zelo dober rezultat, tako da oba sta zelo dobra trenerja in mi je čas, da igrate pod njim vodstvom. Ja. Mogoče še za konec, stari ste 24 let, govorili smo že o tistih željah. Prva liga ali tujina, kaj je morda na vrhu seznama želja? Pa na samem vrhu je sigurno tujina, če bi bilo možno, ampak mislim, da je bolj logično stopničko po stopničku prva liga in pol tujina, če bo seveda šlo. Kar nekaj igralcev se je iz Beltincev prebilo na ta prvoligaški zemljevid. Verjetno dokaz, da se da s tem nekim postopnim korakanjem tudi iz Beltincev priti na prvoligaško raven. Ja, saj seveda je veliko teh igralcev, ki igrajo zdaj po prvih ligah, tako da bi rekel vsem, ko se mogoče odločajo, če bi ali ne bi, mislim, da je to dokaz, da ne morejo zgrešiti, če pridejo Beltince. Mogoče za konec, če povabilo vsem gledalcem na nedeljsko tekmo? Ja, vsi lepo vabljeni na derbi. Obljubljate lep nogomet? Obljubljamo lep nogomet, seveda zmago in da se skupaj poveselimo po tekmi. Alan, najlepša hvala za vaš odgovor in pa za obisk v studio. Srečno na vseh prihajajočih tekmah, še posebej derbiju z Nafto. Najlepša hvala tudi vam za povabilo in se vidimo. Tako, drage gledalke in gledalci, to je bilo vse za današnjo izdajo oddaje Športna ideja. V našo družbo pa vas znova vabimo naslednji petek.